Tretje decembrske razstave na Prešernov rojstni dan in občinski praznik so že po tradiciji namenjeni aktualnim Prešernovim nagrajencem. Letošnja laureata sta bila Mojca Smrdu, akademska kiparka, ki je dobila nagrado za pregledno razstavo v Murski Soboti leta 2015, in Aleksij Kobal za ustvarjanje v zadnjih dveh letih. V utemeljitvenem eseju, ki je šel ob podelitvi nagrad, so o Mojci Smrdu zapisali takole. Kiparstvo Mojce Smrdu, ki se je oblikovalo v druge polovice 70. let 20. stoletja dalje, se v vseh pregledih slovenskega kiparstva uvršča kot ustvarjalnost ene najznačilnejših kipark 8. desetletja, to je v času figurativne umetnosti, čutnega inkarnata in vitalizma. Mojca Smrdu nikoli ne zapušča oblike. Oblika je nekaj starodavnega, tako kot narava. Tudi oblika narave, kot da ne pripada več nej sami, ampak človeški izkušnji. Zato lahko rečemo, da njene oblike izvirajo iz naravnega in organskega sveta. Njihov drugi izvir je v izkustvu človeških rok, v izročilu lončarstva, v formah, ki se kažejo kot primeri stare civilizacije, s pripadajočo občutljivostjo in svojevrstno čutno asociativnostjo. Razstava, katero sva z Aleksijem postavila v galeriji Prešernovih nagrajencev, sledi letom mojega dela v ateljeju. V spodnjih prostorih, v največjem prostoru pravzaprav te galerije, sem postavila zadnji dve skulpturi. Ena je sploh letošnjega leta, ker se mi je zdelo, da bi v tist prostor z veličastnimi oboki in pa stebri nekako najboljše začela z zadnjimi mojimi deli. Potem, ko preidemo v prvo nadstropje, se zaustavim mogoče prej na mojem delu Strah pred izpraznjenim časom, ker je nekako verjetno vsak umetnik in tako tudi jaz imamo vedno prostor, v katerem živimo, in pa čas, v katerem živimo, vpliva na naše delo. Tako je tudi tisto delo vplivalo na tedanji čas, to je bilo razslojevanje bivše države, v kateri smo živeli in pa v katero smo potem in potem našo novo Slovenijo. Je bilo to eno tako obdobje stisk ljudi, rušenja nečesa in postavljanja nečesa novega. Zato so na teh fotografijah tudi moje skulpture, ki mogoče še najbolj spominjajo na zvonove cerkva, ker v bistvu so tudi, mislim, je človeško bitje v njih, ampak je pa tudi zvon, odzvanjanje in enega časa. Na kar sledi manjša soba, v kateri je delo, štiri dela v sklopu, iz obdobja mogoče 10 let pred tem, in želim, da se gleda kot eno ne posamezne skulpture, ampak skupno delo, ki je nekaj, kar ponazarja naravo in življenje v naravi. Imam pa še skulpturo, ki pravim
mati življenja oziroma mati mojih vseh skulptur, zaradi tega, ker je ena od prvih, ki sem jo naredila v tem sklopu in je res začetna popolnoma nekaj novega od tistega, kar sem delala prej, zaradi tega, ker tistih prvih skulptur po akademiji na tej razstavi nisem pokazala in se mi tudi zdi, da nekako lepše teče, če sem zaobjela eno obdobje od nekje let 80 pa do sedanjega časa. Aleksej Kobal je dobil nagrado Prešernovega sklada za dve razstavi. Prva je bila v obalnih galerijah z naslovom Nocturno v razstavišču Monfort v Portorožu, druga pa je bila v Bežigrajski galeriji z naslovom Območje zajetja v Ljubljani. V utemeljitvenem eseju, ki ga je zapisala Nives Marvin, piše takole. Slike velikih formatov iz ciklov Nocturno in Območje zajetja ustvarjeno v zadnjih dveh letih pomenijo kvalitativen preskok v smislu izčiščevanja slikovne površine za avtorja nepomembnih detajlov v smeri zrelega in zelo aktualno izpovednega sporočilnega izraza. Navidezna preprostost in minimalizem podob je intimna sublimacija in redukcija na bistvene elemente sporočilnosti. Modro nebo, oblaki, zapuščene stavbe, največkrat so prepoznavni industrijski objekti, pa stopnišča, ograje in podobno. Torej na že ekspresivno izrazno slokarsko govorico. Kobalova urbana pokrajina se pojavlja in varira na številnih platnih. Vsakokrat pa deluje, kljub mogočnim asociacijam, na upodobitve v maniri vedno dražljive renesančne perspektive, kot skrivnostna, metafizično občutena kulisa, ujeta v konkretnem svetlobnem stanju, ki je hipen in hkrati večen. Tokrat v galeriji Prešernovih nagrajencev v bistvu predstavljam zdeli, ki nekako obsegajo tri moja obdobja. V bistvu prvotno obdobje, ki je bilo prvič razstavljeno v Ekurni pa v Monfortu, za kar je tudi to obdobje bilo nagrajeno z nagrado. Pa potem tudi nadaljevanje tega obdobja in delni ciklus slik iz zadnjega obdobja, ki se že mogoče tematsko tudi nekoliko pozna, da, mislim, da je drugačen, ne? Da je v bistvu bistveno bolj snoven in mogoče tudi malo bolj temačen, kar je v bistvu na nek način odziv na čas, ki ga živimo. Ne. Prva dela so še zmeraj na nek način bolj zavezane neki metafiziki, se pravi odnosu do sublimnega, do nečesa, kar pravzaprav beži od nas, hrepenim po nečem, kar pravzaprav vsi iščemo in to je nek ideal. Ne. In v bistvu te slike so tako kot neki paravani. Ne. Paravani, neke lepote, v bistvu izgledajo realni, ampak niso realni. Ne? V bistvu na nek način so te zgodbe, te stavbe, v bistvu naša telesa, ne? Skozi katera v bistvu mi na nek način izražamo same sebe in se tudi na nek način kažemo pač v svetu takšen, kakor je. Ne? Zato tudi v mojih slikah ni figure, ne? Ker figura je na nek način, smo mi tisti, ne? Ki jo opazujemo, ki smo, ko vstopamo v sliko. Ne? To je, se mi zdi, ključna stvar, zato tudi sama figura ni potrebna. Ravno te stavbe smo mi vsi. Ne? Tako da ideal je pač nekaj, kar je težko dosegljivo. Ne? In kako zdaj v sliki nekaj tazga naslikati, je to seveda v bistvu nek svojevrsten paradoks, ampak ravno ta težnja potem, to poskušati uresničiti, ne? To neko željo je v bistvu proces ustvarjanja, ki je vse skozi pravzaprav zanimiv pravno z tega, ker nudi neskončno vrsto interpretacij. V spodnjem pritličju so predstavljena zadnja dela iz zadnjega obdobja. Zdaj, če nekoliko ironično razložim, je tako, kot da bi
padel z oblakov na realna tla. Ampak dejansko je preskok v tem, da ta nek sanjski otroški svet, ki ga imam v sebi in ki je bil v bistvu na nek način izpričan v tem prvem obdobju, ne, ko si človek kot slikar, pa umetnika, pa kdorkoli želi jadrati razbremenjen pač sodobnega časa, razbremenjen težav in ostalih pač vsakodnevnih tegob, ne, in pomeni drugo obdobje pravzaprav sestop v samo realnost, ne. Serija se je začela s topologijo Zlatoroga, ki je bila razstavljena letos v galeriji Kresija in pravzaprav pomeni v bistvu nek način topološko opredelitev samega slikovnega polja, ne. Zdaj, tematsko sem jaz vzel prispodobo steno, sama stena, pač jaz tudi veliko hodim v hribe, v gore še posebno, in tam sem odkril kar nekaj prispodob, ki v bistvu zelo spominjajo na nekakšen rob. Na en simbol platforme, idealne platforme, ki dejansko je v naravi. V slikah se tudi pojavlja element, ki je prisoten v vseh teh obdobjih in je to sama zamejitev z mrežo, ne. In zanimivo, da sem jaz to mrežo začel uporabljati, še preden je sploh do te fizične vzpostavitve mreže v našem prostoru sploh prišlo, sem jaz pač ponazarjal kot zamejitev ideala, ne, v bistvu, ker živim v Savljah in tam je vodno zajetje, ne, in že samo vodno zajetje, ki je zajeto s to bodečo mrežo, ne, ki preprečuje, da bi vstopil noter in onesnažil piten vir vode, se mi zdi prekrasna upodobitev ravno tega ideala. Ne. V bistvu gre za isto stvar. Ne. Prepovedano nam je prijeti, oziroma onemogočeno nam je vstopiti v ta nek svet. Ne. Onemogočamo si to sami, pa tudi drugi. Ne. In, ključna točka je ravno preskočiti to mejo, ne. In mislim, da begunci počnejo isto, pač prisiljeni so zapustiti svoj prostor in iskati boljši kraj za preživetje, ne. In umetnik na nek način počne isto, ne. Vsaj jaz se trudim, da vedno svoje meje poskušam preskočiti in širiti obzorja, ne. Za oba ta Prešernova nagrajenca, avtorja Aleksija Kobala in Mojco Smrdu, je nekaj tipičnega, nekaj značilnega. Tako nebesa nebo pri Kobalu kot način vrtenja pravzaprav nekakšnih vrvic, nekakšnih zank pri skulpturah Mojce Smrdu bi lahko uporabil nek izraz Friedricha Nietzscheja, ne. Pravi takoli, ich will, jaz hočem, jaz sem otrok sveta, igra iz sebe vrteče se kolo. In ta iz sebe vrteče se kolo, ta igra kot simbol popolne svobode, popolnega ustvarjalnega, ko bi rekel, modusa vivendi, je značilen za oba. Na eni strani nebo, ki se vrti ali pa stoji, ali pa je kozmično določeno v neki metafizični resnici, kajti ne gre za realizem, gre za čisto duševno, ko bi rekel, proizvajanje teh nebesnih sfer. Na drugi strani pa ta način kiparskega dela Mojce Smrdu je tudi iz sebe vrteče se kolo. In je tudi igra. Igra je sploh po romantikih, pa v romanticizmu, najvišji možen način življenja, žitja, biti. Se pravi, igra, človek, ki se igra, je pravi človek. Edini pravi človek je umetnik. In umetnik je zdaj tisti, Kobal in Smrdujeva, ki nam prikazujeta neko resnico. Smrdujeva pravzaprav v svojih likih upodablja moškega in žensko. Moško in žensko telo. Lahko bi rekel, malo po Lacanovo, il y a deux, obstajata dva. Obratno je pri Kobalu il y a l'un, je eden. Se pravi, nebo je eno, kozmično, vesoljno, večno. Medtem ko pri Mojci sta ta dva kiparska izdelka, ki se ponavljata v tej svoji teksturi, tkanju, tkanini,
v bistvu sta moško, žensko telo. Kaj je v tem telesu? Neka praznina, morda zrak, morda svetloba tema, morda nek božanski piš, neko pan seme, ki pravzaprav združuje te dve biti. Na eni strani bi lahko rekel, v kakšnem razmerju pa sta te dve biti, da dva telesa, v nekem seksualnem odnosu, erotičnem odnosu. Ne, hkrati tega erotičnega odnosa ni in hkrati je. Prav tako Lacan. Od tistega momenta, ko sem pred leti prišla v Kikindo v Vojvodini, kjer je bilo materiala za delo gline, za delo na pretek in to prekrasne gline, s katero se je dal oblikovati zelo velike stvari. Tudi pogoji pečenja in sušenja so bile taki, ker je bila to včasih tovarna cegla in pa kritine. Je bilo tako, da sem v bistvu tam začela s temi večjimi. Pred tem sem delala pa bolj malo plastiko in tudi zelo veliko ulivala v cement. No, ko sem spoznala možnosti gline in skulptur v velikem formatu glinenih, me je to nekako potegnil, zaradi tega, ker to je dost nenavaden način dela, treba je graditi, gradi se zelo počasi, mogoče 20 cm na dan ali pa še manj in potem mora to malo stati kakšen dan in potem se spet nadaljuje z grajenjem. Pač akademija me je naučila nekega oblikovanja v glini, to se pravi modeliranja samega in potem dolbljenja te skulpture. Tle se je pa delal ravno obratno, gradil, tako kot bi gradil hišo. Jasno, da me je to vedno bolj zanimalo, vedno več sem probavala, res, da prve stvari so bile take, da so počle potem ali v sušenju, ali so počle med žganjem, tako da je šlo po par mesecev v nič. Predno sem prišla do enega znanja, katerega mi v bistvu nihče ni mogel dati. Sem ga morala popolnoma sama odkriti, kako veliko skulpturo narediti, ne da bi se skrivila, ne da bi, da bi se en del prehitro posušil in da potem ne bi mogla nadgrajevati tega. No, tako da zdaj se mi zdi, da to že kar nekako obvladam. Problem so samo velike peči v Sloveniji, ker jih tako rekoč ni. V ateljeju imam v glavnem malo plastiko, tako rekoč iz vseh obdobij, se pravi še specialka, potem teh nekako ženskih figur, ki pa niso bile več ženske figure, temveč bolj ptiči, rože in sem na ta način prehajala iz ženske figure v neke popolnoma amorfne strukture in potem tukaj se imamo pa že te prve pletene stvari, ki sem jih začela leta nazaj z hišo, potem temi raznimi jaz sem jim rekla košare, čeprav niso košare,
pač pa je način pletenja. V bistvu je mene najbolj zanimalo to, te izkopanine. Kako pravzaprav ta izkopanina, ki so jo delali v antičnih časih, še pred antiko, kako je vzdržala pravzaprav do današnjih dni. In njihov način je bilo pletenje. Pri nas je pač v Beli krajini ohranilo kot košara sama, pletenje košar. No, jaz sem pa tle z glino to nekako probala vzpostaviti ene take mehke forme. Celo življenje se pa skozi gibljem pri naravnih materialih. To se pravi cement, nekaj sem odlivala v bron, nekaj malega sem delala celo v kamen, ampak me to nekako ni potegnilo. In potem sem spoznala, pravzaprav no, spoznala glino, sem spoznala že na akademiji in potem nekako leta so prinesla svoje in sem ostala dejansko pri tem materialu. Zaradi tega, ker v njem lahko gradim. To je tako, kot gradimo si življenje, gradimo si neko svojo lastno usodo in na ta način jaz gradim ne hišo, ampak svoje kipe, svoje skulpture. Ravno zdaj tukaj v bistvu stvarjam sliko, ki bo drugo leto na ogled v galeriji Kurna in razvijam neke nove, tudi tehnološke postopke, recimo. Zame je zanimivo to, da prav poredko uporabljam prav samo klasično orodje, kot so fini čopiči, predvsem dragi čopiči in tako naprej. Zame so recimo slabi čopiči tudi zelo uporabni, ali poceni čopiči, ali pa izrabljeni čopiči, so kar pušča zelo zanimivo strukturo. Ne? Tako da, zelo uporabna je roka, ne? Prst. Recimo pri meni je tudi najbolj uporabne palčke za ušesa. Ne? Ker pri samem procesu slikanja je pri meni mogoče še bolj pomembno kot slikanje je oduzemanje. Ne? Se pravi, ko nanesem par slojev v bistvu, je to tako pomembno, skoraj enakovredno na nosu je tudi odzemanje. Se pravi, da v bistvu odzameš, kar si na določenih mestih seveda, ne v celoti. Tako da prihajaš do spodnjih plasti. Ne? Način plastenja pravzaprav spominja ali pa je kar na nek način podobno renesančnemu slikanju, se pravi slikanju z lazurami, ne? V bistvu z nivoji, kar pa zelo recimo, se upada s sodobno tehnologijo z računalnikom, recimo s Photoshopom, ki ima tudi ne, lejerje in v bistvu se tam, še posebno, ko ustvarjam osnutke, se tam poigravam z lejeri in jih neredko v bistvu tudi na ta način uporabljam v sliki. Ne? Seveda z materialnimi sredstvi, tam je pač v RGB-u, ampak način razmišljanja oziroma koncipiranja slike je pa podoben. Ne? Tako da zdaj sem že ušel v tisto prvo fazo slikanja, se pravi poglaviten del slike pravzaprav nastaja na računalniku. Ne? V bistvu. Tam se ideja nekako zamisel v sliki formulira, tam je tudi precej natančno izdelam, ravno zaradi tega, da določim ustrezen kot oziroma ustrezno postavitev ali kompozicijo. Ne? Zato tudi delam 3D programu in potem, ko nekako pridem do želene v bistvu podobe, potem to renderiram ne? Kot fotografijo in to je potem postane šele osnova za moje sliko. Ne? Slikam pa potem čisto klasično, pač na rdečo osnovo, zato da v bistvu rdeča barva nekako poenoti kasnejše nanose in tudi v bistvu izraža neko našo podzavest. Ne? Ker vse te slike so zame na nek način neki skriti svetovi, to, kar sem že zadnjič omenil, da v bistvu grejo te idealni svetovi, ki jih na nek način skušam dati na platno in ki tudi pol aludirajo ali pa vplivajo ali pa skušajo v gledalcu vzbuditi podobna občutja, ne, so v bistvu nek način prepletena s tem. Ne. Tako da
Način slikanja je tle v bistvu dosti klasičen pol, ne? Že dalj časa, pač odkar v bistvu nek način hodim v hribe in postajajo kamen ali pa ostenje gora, na nek način ta struktura kamna tudi se nalaga vame, na nek način kot plasti, ko jih vidite v sliki, je zdaj pač ta svet vame prodrl do te točke, da se je prvi začelo manifestirati pač ta struktura tudi skozi sliko. Ne? In te idealne podobe, ki so v gorah, in so, ki vse bolj na nek način tudi me zavezujejo k temu, ne? V bistvu nekaj tega je gorsko jezero. Ne? Zame je to v bistvu simbol čistosti. Ne? In na nek način nek sveti gral, še posebno tiste nedotaknjene jezera, ki jih srečujemo na neokrnjenih mestih. No in potem jaz v bistvu tole nekakšno jezero poskušam najprej formulirati na računalniku, ne, kjer se seveda virtualno to popolnoma zgradi na novo in potem v bistvu dodam, upnem v neko drugo strukturo. Ne. Zdaj, ta struktura, ki je tle v sliki, je zelo pomembna, ker to v bistvu govori o globalni strukturi slike, se pravi, na nek način je to hrbtenica, ki določa moj način razmišljanja o slikarstvu. Ne. Se pravi, tle ni neba, ni neka realna pokrajina, ampak je to jezero vpeto v nek imaginarni svet. In če sem čisto odkrit, tudi sam še pravzaprav ne vem, kaj te mreže pomenijo. Ne? Ker v bistvu to jezero je zdaj postavljeno tle v nek notranjost nekega torusa. Ne? In to mreženje, ti neki tuneli, ki v bistvu se prepletejo med seboj in tudi grejo v neko neskončno zanko vrtenja, vse skupaj se zdi, da gre okoli in okoli. Ne? V bistvu nek način tudi mene asocira na sodoben čas, ne? Da pač na čas nanotehnologije, na čas računalniške dobe, digitalnega sveta. Ne? Se pravi, vse karkoli je, karkoli vidimo, karkoli naslikamo, je prepleteno tudi z našim drugačnim načinom mišljenja. Ne? Tako da jaz v bistvu tle vidim še en kup drugih stvari. Ne? Aleksij Kobal je napravil iz svojega neba in iz drugih slik, kjer gre za nekakšno vrstenje elementov, za ponavljanje elementov, za vrsto skoraj istih elementarnih delcev. V bistvu gre za ponavljanje, ki pa ni reproduciran, ni reprodukcija. Je vedno novo, je vedno sveže, vedno nas ujame v ta krog igre. In nebo je nek čisti znak, čisto znamenje, nek svetli modernizem, bi lahko rekel, v nasprotju z Brejčevim temnim modernizmom, ki je o njem pisal. In ta svetli modernizem nam sporoča pravzaprav neko enotnost kozmogoničnega prebivanja na tem planetu. Ne? In pravzaprav gre za neko ljubezen pri obeh. O ljubezni sem že v zvezi z erotičnim odnosom govoril pri Mojci. Pri Aleksiju je ta ljubezen v bistvu kot nekakšna lamela. Kolikokrat se lahko ponovi njegova slika, pa vendar zleze povsod skos in je pravzaprav ugon po nesmrtnem življenju, po neskončnem nesmrtnem življenju. Libido. V bistvu je libido, ta gon po nesmrtnem življenju, značilen za oba avtorja.